Ljubiteljice in ljubitelji tenisa, lep pozdrav. Prvi teden igranja je za nami in vsaj za mene je bil odličen. Naužil sem se sonca, odigral kar nekaj tenisa, sem pa opazil, da to leto piha kar veliko vetra, zato sem se danes odločil, da bi z vami delil nekaj taktičnih nasvetov, kako v bistvu veter na teniškem igrišču obrniti v svojo korist. Velikokrat je prav veter tisti, ki odloči dvoboj. Pa mogoče ne samo zaradi tega, ker nam žogica odnese izven igrišča, ampak zaradi tega, ker se že dejansko sami malce v glavi prepričamo, da v vetru nam ni všeč igrati, da veter ni naš prijatelj in da mogoče nasprotnik boljše igra v vetru. Nekaj na to temo sem napisal že v mojem teniškem blogu, ki ga najdete na spletni strani Tenis Cokan. Tam imate tudi druge bloge o raznih teniških tematikah. Verjamem, da vam bo zanimivo. No, danes pa se malce bolj posvetimo, se pravi, taktiki vetra. Veter, kot sem rekel, najprej si morate razjasniti, da je vaš prijatelj. Se pravi, ko gremo na teniško igrišče, najprej pogledajte, v katero smer piha. Če je veter konstanten, je to malce lažje, če vrtinči, je v bistvu treba praktično imeti, bom rekel, neka čutila na preži med tem, ko igramo, da v bistvu čutimo, v katero smer mimo glave ali kakorkoli, kjega najbolj čutimo, piha, če vrtinči. Če piha konstantno, pa lahko v bistvu to že prej preverite. Pa gremo najprej taktiko, če piha naprej nazaj. Se pravi, najboljše je, če igramo mi z vetrom. Če igramo z vetrom, to pomeni, da veter piha nam v hrbet, potem je taktika enostavna. Vsako žogo moramo malce stopiti, se pravi, proti nej se moramo gibati, ker nam jo veter ustavlja in v bistvu izgublja hitrost, ko jo igra nasprotnik. Se pravi, proti žogi se moramo gibati, moramo stopiti korak do žoge in pa paziti moramo, da jo lepo vrtimo, da nam ne uide žoga predaleč. Se pravi, takrat je naš cilj malce bolj oddaljen od dolge črte, se pravi od servisne črte in pa lepo vrtimo ter nasprotnika spini sprehajamo levo-desno. Se pravi, nasprotnikova žoga bo zgubljala hitrost, zato nas on ne bo mogel raniti, nam pa bo veter dodajal hitrost in bo v bistvu nasprotnika potiskal nazaj. In samo čakamo v bistvu priložnost, da nasprotnik da kratko žogo, ker ga mi z spinom in z vetrom potisnemo nazaj, dobimo kratko žogo in v bistvu takrat napademo, gremo na mrežo, tudi če se bo on branil, bo ta žoga zgubljala hitrost, bomo mi dobili ali smeš ali vole in bomo to zaključili. Se pravi, to je v bistvu tisti, ki znajo igrati z vetrom, je to najlažje. Tudi servis, recimo damo lahko samo dober spin servis, potegnemo nasprotnika nazaj in ga potem lepo enakomerno vozimo z vetrom, si pomagamo, da nam veter dodaja hitrost in je to to. Če smo pa na oni strani, ki nam piha, se pravi, v prsi veter, tam je pa potrebno paziti, da nas nasprotnik ne dobi predaleč nazaj, ker potem moramo vlagati še več energije. Če je možno, je super igrati žoge v dvigovanju, se pravi, ko se žoge dvigujejo navzgor, da jih mi pobiramo, da stiskamo nasprotnika in v bistvu, da ga prisilimo, da je nasprotnik pozno na žogi, jo ne more dobro potegniti in mu odnese žogica v avt. Zelo učinkovit udarec je tudi dropshot, se pravi proti vetru, da mi žogo vzamemo, ko gre žogica navzgor, odigramo dropshot ali kratek slice, jo veter še dodatno potegne dol na tla, k tlom in v bistvu takrat imamo veliko možnost, da to točko dobimo. Svetujem, da se proti vetru servira kakšen slice servis, če ga znate, ker tudi tukaj veter žogico pritisne k tlom. Ali pa močen prvi servis, da je res ravn, nasprotnik mogoče samo odblokira in mu s pomočjo vetra odleti žogica v avt. Pa poglejmo še bočni veter. Se pravi, če imamo veter iz strani, moramo paziti, da se oddalimo od tiste črte, kamor veter piha, se pravi, da nam jo veter ne potegne še dodaten meter tja in pa poskušamo, se pravi, izkoristiti veter, da nam v tisto smer, ki piha, dodatno še potegne žogico navzven. Pogledamo, na kateri strani imamo boljši, slabši udarec, se pravi, a nam
a nam veter vleče žogico v naš boljši udarec oziroma od nasprotnikov slabši udarec in mogoče poskušamo igrati več tiste diagonale, kjer imamo prednosti, nam veter v bistvu še dodatno pomaga. Tako, to je bilo nekaj nasvetov za igranje v vetru. Kot sem rekel, preverite blok, tam jih bo še malce več. Drugače pa, ko stopite na igrišče, naj bo veter vaš prijatelj in uživajte v tenisu, ali je vetrovno ali ne, samo da ga lahko spet igramo. Držite se ukrepov, mene pa spremljajte zopet jutri zjutraj v novem videu. Do takrat pa ostanite zdravi. Lep pozdrav!